Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Občina Litija je pred nekaj velikimi projekti, ki jih namerava realizirati v mandatnem obdobju 2010-2014. To so izgradnja nove osnovne šole Litija, socialno-varstvenega centra in centralne čistilne naprave za potrebe litijske in šmarske občine. Poleg teh pa je v načrtu še gradnja nekaj manjših, a zato nič manj pomembnih projektov. Eden izmed njih je dom za invalide, v katerem bo dobilo prostor tudi društvo diabetikov. Občina je pooblastila oziroma sklenila dogovor, da bo društvo invalidov vodo aktivnosti pri samem postopku izgradnje novih dodatnih prostorov za delovanje društva invalidov Litija, Šmartno, na Parmovi ulici. Gre za prizidek k obstoječemu domu invalidov. Društvo invalidov je pridobilo gradbeno dovoljenje in v teh dneh se bodo pričela tudi sama gradbena dela, se pravi izkop gradbene jame in seveda potem tudi izvedba celotne, se pravi investicije do tretje gradbene faze. To je tudi predvideno v skladu z načrtom v proračunu, se pravi v letošnjem letu in pa v letu 2012, se pravi v prihodnjem letu. Jaz tudi pričakujem, da se bodo v prihodnjem letu našla tudi sredstva za ureditev notranje opreme in seveda za samo dokončanje celotnega prizidka k domu invalidov in s tem omogočilo res učinkovito, predvsem pa kvalitetno upravljanje dejavnosti, ki jo upravlja društvo invalidov, pa ne samo za društvo invalidov. S tem se bodo odprle možnosti za, se pravi, ustrezne prostorske možnosti za delovanje tudi medobčinskega društva diabetikov. Oba društva sta ena izmed najbolj številčnih in tudi zelo dobro organiziranih društev v naši občini, pa tudi pokrivata območje sosedne občine Šmartno pri Litiji. Zato mislim, da je zelo pomembno, da so se odprle možnosti za zagotovitev ustreznih prostorov. Bo občina edini investitor? Ja, v tem trenutku, kar se tiče gradbenih del, je občina Litija tisti, ki ne bi zagotovila potrebna sredstva. Mi računamo, da bi seveda v drugi fazi prišlo tudi do pridobitve sredstev na področju fundacije za, se pravi, na področju invalidskih pa humanitarnih organizacij, se pravi FIHA, in pa seveda, da bomo poskušali poiskati še tudi ostale vire. Ena od možnih variant, se pravi, pri opremljanju prostorov je tudi projekt LAS, LIDER. Tudi tukaj bomo poskušali, da bosta oba dva društva se prijavila na na letošnji spomladanski razpis in pridobila dodatna finančna sredstva, tako da se tudi celotna finančna konstrukcija potem zaključi. Celoten projekt je seveda ocenjen na 250 tisoč evrov. Mi le pričakujemo, da bo, ker bo veliko tudi aktivnosti samega društva, ta predračunska vrednost se znižala in zagotovila, bi rekel, tudi možnost, da se čim hitreje celotna investicija tudi izpelje. Lesna industrija Litija, danes Sveja Lesna, je v naši občini prisotna že več desetletij. Svetovna recesija je močno prizadela celotno slovensko lesno industrijo, ki se tudi sicer po izgubi južnih trgov nikoli ni povsem pobrala. Kljub vsemu pa je Sveja v zadnjem času po prestrukturiranju poslovanja v litijski obrat vložila znatna sredstva. Tako je bila zgrajena nova kotlovnica z najsodobnejšo tehnologijo, s katero so močno zmanjšali izpust okolju škodljivih snovi. O tem, kakšni so bili poslovni rezultati v letu 2010, smo vprašali direktorja Boštjana Bedrača. Ja, 2010 lahko rečemo, da je bilo poslovanje pač boljše kot v letu 2009, ne? Spravo s to prilagoditijo števila zaposlenih na pač situacijo tržno, smo nekako zadeve umirili in se predvsem potem koncentrirali potem v pridobivanje novih kupcev. Je bil, torej, kaj ste ustvarili, dobiček pozitivno, ničlo, kako? Ne, gre še vedno, pač ima ta družba negativen rezultat, ne.
je pa ta precej nižji, kot je bil v preteklosti, spravo so neki znaki izboljšav, ki grejo pa na račun razvoja pač novih produktov, novih kupcev. Rekli ste novi kupci, širitev prodaje, kam se orientirate? Na katere ja, predvsem zahodno Evropo, ne. Pač neko področje še pač specialno razvijamo, to je področje bolnišnične opreme, ne. Spravo, mi smo tukaj dobavitli nekih komponent, dvema glavnima igravcema na tem področju, ne, v globalnem merilu, ne. Seveda pa hkrati tudi razvijamo lastne produkte na tem področju. Kako je s programi, gospod direktor, ostajajo isti, razmišljate v kakih dopolnitvah? No, dejstvo je, da je tržna situacija na pohištvenem področju takšna, da nam upada veliko program kuhinjskih front. Ne, ne, pač vemo, da je ta tovarna bila na tem področju predvsem močna v preteklosti, ampak to ne domešamo pač z drugimi zadevami uporabo novih materialov. Ne, in ta bolnišnična oprema je rekel, to, kar ne domešča. Ne. Kako je s programom plastike? Je še aktualen? Program plastike je aktualen, sicer vemo, da je v globalu vezan na gradbeništvo, še posebno pač vezan na izgradnjo avtocestnega križa slovenskega, ne? Tako da tukaj je opad, ne? In tukaj bojo potrebne neke prilagoditve. Ne? Število zaposlenih, rekli ste... Ostaja pač na ravni cirka 110 zaposlenih. Kakšni se načrti morda za leto 2011? Je kakšen cilj veliki? Ja, cilji so precej višji kot še zlasti na lesnem delu kot v 2010. S tem, da pa nadzorni svet ni potrdil poslovnega plana za enoto plastika. Ne. Tukaj je pa zdaj na opravi, da predlaga pač neke ukrepe in pa prilito plana glede na obstoječo situacijo, kjer vemo, da je plastika na 30% bila vezana na pač pomembne gradbene firme v Sloveniji, ki pa vsi poznamo situacijo trenutno. Sveja lesna industrija Litija je še vedno v tem trenutku proizvajalec komponent. Ne. Sprav, za pohišno industrijo zdaj v globalu, če tukaj pač izločim enoto plastika, se pravi, pomembno je, ne, tukaj pač razvoj nekih novih produktov, ki so drugačni, tehnološko zahtevnejši, se pravi iti v smer, da ne bo samo cena edino konkurenčna prednost te tovarne, ne, ampak predvsem pač nek zahtevnejši produkt z višjo dodano vrednostjo. Litijski župan Franci Rokavec je odločil, da bo prihodnje 4 leta županoval s pomočjo 3 podžupanov. Že takoj po konstituiranju občinskih organov je za poklicno podžupanjo imenoval Lijano Loše in jo zadolžil za pokrivanje področja družbenih dejavnosti. Ta teden pa je imenoval še 2 podžupana, ki bosta svoje delo upravljala nepoklicno. Aleksander Gombač bo zadolžen za občinsko infrastrukturo, Gregor Zavrl pa bo skrbel za litijsko gospodarstvo in promocijo občine. Predvsem bi rekel, da je imenovanje na mesto podžupana pomeni tudi veliko odgovornost. Začel bi pa takole. Po mojem je imenovanje podžupana sigurno nek dogodek, s katerim vsi razmišljajo, kako se bo kdo s kom in na kak način spetlal po domače. Ampak bi rekel, temu ni tako. Poglejte, Litija ima v tem mandatu res ogromno velikih nalog in jaz mislim, da kot kandidat za župana bi bilo nefer, da bi stal ob strani, nagajal dosedanjemu županu Franci Rokavcu in potem čakal, kako me bo kdo izvolil. Jaz bi rekel predvsem to, mislim, da je moje znanje pomembno to, da pomaga občini Litija, tako v okviru socialnih demokratov in naloga vseh nas in demokracija je zato namenjena temu, je to, da pristopimo in pomagamo. Kdo bo najboljši, bo odločili zmeri volilci. Jaz kot podžupan gledam na to iz strani koristi občine. Vsak bo rekel, tudi ti imaš nekaj, verjetno, ampak če bom dobro upravil svojo nalogo, ne bo na to noben gledal grdo. Ja, župan je 1. februarja posredoval novico, da naj je Sandijan Gombačem imenov za podžupana občine Litija. To je bil tudi dogovor same koalicije oziroma strateškega partnerstva. Moram povedati, da sem zadolžen za področje gospodarstva in pa promocije občine. Promocije občine vidim predvsem v tem, da bi izvrševali strategijo razvoja turizma in pa da bi definirali neke destinacije in pa produkte, s katerimi bi privabili turiste v našo občino.
pri gospodarstvu pa vidim predvsem tem, da bi lahko ustanovili podjetniški inkubator, kjer bi mladi podjetniki razvijali svoje prve poslovne ideje in bi tako krepili svoje delo, doživeli bi luč sveta. Potem pa vidim še v gospodarstvu predvsem v tem, da bi oživeli, se pravi komunalno opremili obrtno poslovno cono Hotič, katero bi namenili investitorjem, s tem bi znižali brezposelnost, nova delovna mesta pa bi pomenili dodano vrednost občini. Ministrstvo za okolje in prostor Republike Slovenije je pripravilo nov predlog uredbe o ravnanju z odpadki, ki daje večjo pozornost ločenemu zbiranju odpadkov. V občini Šmartno pri Litiji si že vrsto let prizadevajo, da bi uredili zbiranje, odvoz in odlaganje komunalnih odpadkov na čim bolj optimalen način, ki bi bil predvsem cenejši za njihove občane. Zato se na spremembe, ki jih bo nova uredba prinesla, že pripravljajo. Izgleda, da evropski lobiji zahtevajo tak način odvažanja komunalnih odpadkov in v občini Šmartno pri Litiji se že dolgo zauzemamo, da bi samo dvakrat na mesec pobirali odpadke po domovih in zato bo potrebno kupiti nov kontejner, kjer se bo embalaža posebej zbirala in ostanki odpadkov posebej. Kdo bo kupil te nove kontejnerje? Trenutno je problem 10-12 tisoč evrov, ki jih nima ne komunala, ne mi. Ampak izgleda, da bo treba s pomočjo rebalansa ali česakoli drugega zagotoviti ljudem še eno posodo za odpadke. No, odredba pa predvideva tudi, da mora vsaka občina imeti sortirnico oziroma zbiralnico teh ločenih frakcij. Kako boste to naredili v Šmartnem? Ker je Šmartno več kot 5000 prebivalcev, mora imeti svoj zbirni center, ki ga bomo zgradili v enem izmed kamnolomov, ki jih je pa v naši občini dovolj. Boste za to uporabili tudi sredstva, ki jih občina zbira z takse? Da? Absolutno iz takse. Taksa zdaj ni več toliko velika, kot je bila prejšnja leta, ampak taksa in seveda proračunska sredstva, vse bomo naredili, da se odvoz odpadkov ne podraži, saj tistim, ki imajo normalno količino tega. Zadeva, ki smo jo zastavili za županom v začetku leta, se je pač malo obrnila na glavo, ker je danes v proceduri nova uredba za ravnanje z odpadki, ki pa močno spreminja sedanji sistem. Kdo mora nabaviti nove zabojnike za ločene zbiranje odpadkov, ki seveda predvideva nekoliko drugačen način kot do sedaj? Tako, kot sem rekel, nova uredba predvideva drugačen način. Zabojnike bomo sigurno nabavili na javnem podjetju, kajti sistem mora biti enolični. Kdo pa bo plačnik teh zabojnikov, pa seveda še ni dogovorjeno. Z novim sistemom, ki ga boste uvedli, pomeni, da se ukinjajo stari ekološki otoki? Nov sistem je kar zelo zahteven. Največja zahteva, če govorijo o občini Šmartno, je ta, da si mora občina sama urediti svoj zbirni center. Vse občine, ki imajo več kot 3000 prebivalcev, morajo imeti lastni zbirni center in to zdaj čaka tudi občino Šmartno. Nova uredba govori o zbiranju od hiše do hiše, embalažo, biološke odpadke, papirna embalaža in pa preostanek. To lahko pomeni, da bo imel vsak doma tudi do 3 zabojnike. Pojavlja se vprašanje, ali je to smiselno. To so tudi naše pripombe na to uredbo, ki je seveda nekje do 21. februarja se zbirajo pripombe. Potem pa mislim, da bo vlada pohitela, ker način, ki je do sedaj, je potrebno spremeniti in pristope drugače. Poudarjajo se pa predvsem ločeno zbranje odpadke. Minulo soboto je bila v dvorani gimnazije Litija predstavitev nove knjige Mirana Jovančiča V sedlu motocikla. Miran Jovančič je vse življenje velik ljubitelj gibanja, akcije in pustolovščin. Kot majhen je v svojem rodnem Hotiču najraje jahal na konjskem hrbtu, kasneje je konja zamenjal za motor. Motor je postal njegova velika ljubezen, z njim je prekrižaril dobršen del sveta in delček njegovih doživetij je opisal v vseh 3 knjigah. Jaz sem, kar se tega tiče, mal posebnež. Ponovadi so hodili v krog za to, da bi knjige pisali. Med dva ženo so pa potvala zaradi enih notranjih vzgibov, ker naj je vlekelo svet. Res pa je, da sem vedno pisal potopise in to je tisto, kar se je obrestovalo zdaj v zadnjem času. Prav zanimivo je to, da sem svojo prvo knjigo z motorjem v preteklost Sibirija napisal tako rekoč kot zadnje potovanje, kjer je bila rdeča nit zgodba deda, ki je bil ruski vojni ujetnik.
In je žena rekla, tok imaš teh potopisov napisanih, pa dej že enkrat knjigo izdaj. Ne? No in to je bilo to. Potem je nastala druga nevidno bogatstvo, Avstralija iz leta 1989 in Južna Amerika, Argentina, Čile. No, potem sem pa enkrat izpod prašnih polic potegnil najstarejši potopis iz leta 1982, ko smo šli z ženo, z Janezom Savškom in Minko, njegovo ženo, čez Združene države Amerike. V bistvu je pa to nekje za me najbolj fascinanten potopis, ker mi smo takrat živeli v socializmu, vozili smo se z fički, stojenkami, zaporožci, hrošči v Ameriki, pa so kraljevali Cadillaci, Lincolni, te veliki, ogromni, lepi tovornjaki. No, zdaj so vsi te potopisi v glavnem pod streho in tri knjige lepo ležijo na polici, če za drugega ne, za potomce, da bojo vedeli za moje in najne nerentabilne investicije. Miran, načrtujete morda še kakšno potovanje v bližnji prihodnosti? Letos morda, zakaj ne? Ja, do obale naše sigurno, ne. Ampak kar se tega tiče, sem jaz res sem posebnež, ker že leta 81, se pravi 82 smo šli čez Ameriko, takrat sem ženi rekel, tole potovanje pa nikamor več. To je bilo res nekaj, tako kot bi šel danes, ne vem, izven našega planeta. No, ampak sreč se mi je po vsakem potovanju zalomilo. Ne vem, ne morem reči, da ja, da ne, to je čist stvar notranjih procesov. Ne vem, morda ja, morda pa ne, kakorkoli že. Vedno sem ravnal prav. Kako uživati na motorističnih potovanjih in kako preživeti v čedalje gostejšem prometu, tej tematiki je Miran namenil kar nekaj poglavij v svoji novi knjigi. Tako da je poleg zanimivega branja tudi poučna in kot taka priročnik za vse motoriste. Ta konec tedna bo minil v znamenju številnih kulturnih prireditev posvečenih slovenskemu kulturnemu prazniku. Poleg kulturnih društev in ostalih kulturnih institucij jih pripravlja tudi osnovne šole in ena izmed teh se je zgodila včeraj v dvorani kulturnega centra na stavbah pri Litiji. Litijski osnovnošolci so pod skupnim naslovom njihovega kulturnega delovanja s kulturo v svet pripravili zanimivo prireditev Znani Litijani. Zato, ker menimo, da je na področju Litije veliko znanih Litijanov, ki so zaznamovali tale naš slovenski prostor in se jih preredko spomnimo v sami Litiji. In mislim, da je čas, da jih nekako postavimo na piedestal in da se pokažemo, da smo imeli Litijane, dobre Litijane in jih bomo imeli tudi v bodoče. Sem prepričan. Očitno je, da je na vaši šoli veliko dejavnosti, da imate dober kader, ki se ukvarja tudi z izvenšolskimi dejavnostmi. Kako ocenjujete to stanje? Moram reči, da na tem področju, mislim, da smo ena vodilnih šol daleč na okrog. Moram reči, da v Zasavju, ne vem, če je takšna šola, ki je toliko uspešna. Med drugim, tudi samo priznanje, najkulturna šola leta nekaj pomeni. Mislim, da smo pokazali, da s ponosom predstavljamo tale del dejavnosti, širše javnosti. Enkratno. Moram reči, da so nam res učenci osnovne šole Litija pripravili enkraten slikovit večer. Dejansko smo se povrnili tudi v zgodovino Litije, spoznali na zelo zanimiv način vse te znane Litijane, ki so res krojili, bom rekla, zgodovino Litije in mislim, da so nam tak zelo prijazen način nam predstavili v bistvu njihovo delo. Iz tabora litijskih jegljačev so nam sporočili, da je bil minuli vikend tak, kot bi ga želeli vsak teden. Vse tri ekipe so zmagale in sicer je prva moška ekipa z 7-1 premagala favorizirano Škofjo Loko in si tako še bolj utrdila svoj položaj na prvem mestu lestvice. Na derbiju je bil najboljši Bože Ivančič, ki je zrušil 626 kegljev, odlični pa so bili tudi ostali sotekmovalci. Druga ekipa se je za zmago pošteno namučila s ptujsko ekipo Drava. Na koncu je bil rezultat 5-3 in Litijani so tako zabeležili novo zmago in s tem postali tretji na lestvici. Za prvo uvrščeno Nafto zaostajajo le za eno točko.
Za prvo vrstno presenečenje pa so poskrbele litijske gagljačice, ki so premagali ekipo iz Šoštanja kar z 8-0. Tako so postavile nov ženski rekord na domačem kegljišču in so po tej zmagi na 4. mestu. Ta konec tedna vse tri ekipe odhajajo na gostovanje in sicer se bo prva ekipa Litije pomerila s konstruktorjem v Mariboru, druga ekipa odhaja ravno tako v Maribor, je nasprotnik bo Lokomotiva, ženska ekipa pa bo odigrala srečanje z domačinkami Ceršaka pri Šentilju. Iz tenis kluba As Litija pa prihaja vesela novica. Nastja Kolar je svojo izjemno kvaliteto že začela potrjevati tudi v članski konkurenci. Na ITF International turnirju v Avstraliji z nagradnim skladom 25.000 evrov je premagala kar 190 igralko sveta Turkinjo Kaglo Bujukakaj, ki je bila postavljena kot tretja nosilka. Rezultat 64-76 za Nastjo dokazuje, da je Nastja uspešna tudi v trdih enakovrednih tekmah s precej izkušenejšimi igralkami in prav gotovo ni brez možnosti tudi v četrtfinalnem srečanju proti Avstralki Rogovski, ki trenutno zaseda 259. mesto na svetovni lestvici. Ob kulturnem prazniku se bo v prihodnjih dneh zvrstilo še veliko kulturnih dogodkov. Prvi bo že jutri, v soboto, v organizaciji Kulturnega društva Kresnice v počastitev praznika kulture in stoletnice ljubiteljske kulture v Kresnicah. Prireditev bo v športni dvorani Kresnice s pričetkom ob 18. uri. Tradicionalna prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku bo tudi letos pred pomnikom na Geosu in sicer v nedeljo 6. februarja ob 13:30. Letošnja slavnostna govornica bo ministrica za kulturo Majda Šerca. Ponedeljek 7. februarja na predvečer slovenskega kulturnega praznika pa ste ob 19. uri vabljeni v kulturni center v Litijo na osrednjo občinsko prireditev. Osrednji govornik bo Mirko Kert, vsestranski kulturnik in aktiven družbeno-politični delavec na avstrijskem Koroškem. O mesecu kulture so tudi v knjižnici Litija pripravili pester izbor prireditev. Prva bo v četrtek, 10. februarja ob 19. uri v knjižnici Šmartno, kjer bo srečanje z Nejko Omahan ob izidu nove knjige in razstava Male lile. Javni zavod za kulturo Litija vabi v soboto 5. februarja ob 10. uri na otroško matinejo in sicer na predstavo Čarobni klobuček, ki jo bo izvedlo gledališče Kolenc. Predstava bo polna smeha, vetra in zanimivih dogodivščin. V četrtek 10. februarja ob 19. uri bo v avli kulturnega centra otvoritev dvojezične razstave z naslovom Moč šibkih. Razstava prikazuje pomen žensk v kmečkem gospodarstvu, njihove različne preživetvene strategije in dedovanske prakse ter prevladujočo spolno ideologijo v drugi polovici 19. in prvi polovici 20. stoletja. Razstavo bo odprl dr. Janko Male, vodja Slovenske prosvetne zveze iz Celovca. Razstava bo na ogled do konca februarja vsak delovnik od 8. do 12. ure oziroma po dogovoru tudi v drugih terminih. V nedeljo 13. februarja na večer pred Valentinovim ste vabljeni v športno dvorano Pungart v Šmartnem pri Litiji na Valentinov koncert. Nastopili bodo Vinko Coce, svojo zasedbo, Klapa Maslina, Oktet Valvazor in moška vokalna skupina Lipa. Koncert se bo pričel ob 19. uri, vstopnice pa lahko kupite na prodajnih mestih Eventima, v trgovini King v Šmartnem in v knjigarni v Litiji. Gledali ste dogodke tedna. Nasvidenje.